smo v rastlinjaku, kjer je posajen paradižnik in v rastlinjakih imamo pogosto čez poletje paradižnik in slabe kolobarje na splošno v rastlinjakih. Zato bi vprašala tehnologa Darka Malovrha, kaj moramo paziti oziroma kako kljub temu lahko pridelamo dobre paradižnike in druge plodoke v rastlinjaku. Na kaj moramo paziti pri pripravi tal? Ja, v bistvu to je dejstvo, da je kolobar oziroma rotacija je zelo oska zaradi tega, ker vedno samo plodok sedimo, medtem ko paradižnik, paprika sta sorodnika, oba sta z iste družine, razhodnikov, edino kumara ni, ampak to je dejansko preozek kolobar. Zaradi tega se pač pojavljajo težave z oskimi kolobari. Problem so predvsem talne bolezni, epitelium, fusarium, ki tudi nekih kemičnih odgovorov nimamo danje. Zdaj, kaj moramo vse paziti? Že pri sami pripravi ta je zelo pomembno in zelo pogosto zanemarjeno, da mora biti tla primerno mokra, vlažna, zaradi tega, da se ne poruši struktura zemlje. Dostkrat v rastlinjakih frezamo presuho in zaradi tega naredimo prevelike grudice in prevelike grudice so pač porazne z vodi in pa režim zadrževanja hranil. Zaradi tega je to zelo pomembno, da to upoštevamo, čeprav je smotrno tla namočiti in jih frezati takrat, ko so ustrezno mokro. Potem naredimo relativno visoko gredico, kolikor se pač le da, zaradi tega, da so tla odsedna, če imamo kakršnokoli težavo, da nam spusti ali namakalna cev, ali če imamo težka tla ali kakorkoli, zaradi tega, da so rastline zmeri ven in dvignjene nad, čim bolj nad temi eventualnimi poplavami, da lažje preživijo, zaradi tega, ker sicer so pač takoj ogrožene zaradi bolezni, kot so tipa botritis ali pa tudi ostale gnidoživke. Potem pa zdaj za roze kolobar, recimo si lahko pomagamo, zelo odlično pomaga proti talnim boleznim uporaba glive trichoderme, harciarum, zaradi tega, ker gre za konjunktivno glivo, ki v bistvu zaščiti naše korenine, ker obraste koreninske laske in onemogoča hrano škodljivim glivam, kot sta vetecilium in fusarium, ki pač krista v samo korenino, ta pa jo samo obraste in zaradi tega preprečuje prevelik vstop škodljivih gliv, kar pomeni, da lažje rastlina prenese tudi, če eventualno nekaj vetecilium ali pa fusariuma se razraste v rastlini. Zaradi tega je recimo to ena od možnih rešitev ali pa eventualno tudi samo razkuževanje tal, ki pa je tudi problematično, recimo načeloma je basamit dovoljen, ampak kada razkužujemo tla, takrat v bistvu ubijemo vse, kar je koristnega in kar je pač škodljivega. Zdaj, če mi pobijemo vse, kar je naredimo praktično sterilno okolje, imamo pa tudi večjo možnost, da zanesemo škodljive glive preden se vzpostavi spet naravno ravnovesje in so težave še večje. Če nič drugega se dogaja, da če delamo z basamidom, moramo to vsako leto ponavljati, kar niti ni poceni, niti ni enostavno zadelati. Kot drugo pa je zelo možno, da si nanesemo kakšne talne škodljivce, ki jih prej niti poznali nismo, ker se pač ravnovesje čisto poruši. Zaradi tega je uporaba basamida tako priporočljiva, je možnost, tako da je najboljša rešitev. Tle konkretno v našem proizvodnem rastlinjaku, pa ker smo pač ekološka kmetija, uporabljamo pa tudi biološko zaščito. Biološka zaščita je pa bodočnost, to bo prej kot slej nas se vseh tikalo, eni se s tem že, se te to stvari že poznajo in jih uporabljajo, eni se še vztrajno opirajo na kemične sredstva, ampak roko na srce, naša bodočnost je biološka zaščita, ker aktivnih snovi je čudalje manj, ki novih snovi praktično se ne registrira oziroma jih je omejeno mnogo, zelo velikih izhaja iz dovoljen, v bistvu tudi po kulturah je čedalje manj izbire, tako da dejansko nam bo ostala samo še biološka zaščita, ki pa funkcionira na ta način, da naseljujemo razne predatorje in pa druge agense, ki nam pomagajo kontrolirati populacijo škodljivcev. Vsa ideja pa je, da v bistvu na to se ne more vzpostaviti rezistence, kar se lahko na fitofarmacevtska sredstva. Pričan sem, da okay, v predelavi paradajza niti ni tako zelo izrazito, ampak tisti, ki predelujejo papriko, se soočajo stalno z velikim problemom tripsa oziroma cvetličnega resarja, ki je praktično neobvladljiv in že kar nekaj površin, toh na Dolenjskem,
se dejansko ščiti z biološko zaščito, z organizmi, ki pomagajo kontrolirati populacijo škodljivih organizmov. Ja, v rastlinjakih je v tujini to povsod praksa, da se samo z biotičnim varstvom varuje pred insekti. V bistvu v celoletnih pridelavah, to kar poznamo, recimo vsi poznate gotov projekt Paradise oziroma njihov blagovno znan Kolušt, v takih celoletnih pridelavah druge izbire sploh ni. Zaradi tega, ker ne bi mogla potekati proizvodnja 12 mesecev brez biološke zaščite. Takih kemikalij, ki bi to omogočale, ni. V kratkih vegetacijah, to kar recimo delamo v takih slabših tunelih, je načeloma še možno se na nek način boriti, ampak ugotovimo nekje junija, julija meseca, da je populacija zelo velika in da hodimo skoraj vsak dan špricati, pa nič ne pomaga. Ni samo rezistenca, problem je tudi preveliko število škodljivcev. Hvala za koristne nasvete. Ja, prosim.